V Gen energiji si že nekaj let z različnimi projekti prizadevajo k izboljšanju energetske pismenosti ter k povečanju ozaveščenosti in zanimanju državljanov in državljank za teme, povezane z energetiko in energijo. Leta 2011 so odprli interaktivni multimedijski center Svet energije, letos pa so pripravili spletno stičišče o energiji in energetiki e-svet. Tukaj seveda sodeluje pripravi vsebin podjetja v skupini Gen in pa seveda zunani kredibilni partnerji, kot so Inštitut Jožef Štefan, Univerza v Mariboru, ELES, Agencija za radioaktivne odpadke in seveda trudimo se to partnerstvo razširiti tudi na druge partnerje z področja energetike. Stran sama je narejena tako, da je namenjena širšemu krogu obiskovalcev, torej splošno vsem državljanom, državljankam Slovenije, medijem, odločevalcem, ne nazadnje pa tudi recimo šolnikom, mentorjem za pripravo gradiv in pa dijakom, učencem, zato da lahko najdejo kakšne kredibilne vire informacij za pripravo ali seminarskih nalog ali pa recimo kar tako za učenje. Cilj spletnega stičišča je, da zapolni vrzel med strokovno in laično javnostjo, ki pogosto nastaja v razumevanju energetskih tem. Vsebine smo poskušali zastaviti zelo splošno in precej obsežno in tako je spletna stran nastajala več kot eno leto oziroma dobro leto in v tem času smo pripravili v bistvu nabor vsebin, ki gre od splošno od energetike do same proizvodnje električne energije in to se lahko obiskovalec prehodi tudi čez posamezne vire, ki so seveda najbolj kredibilni za Slovenijo in uporabni, torej jedrska energija, fosilna energija, vodna energija in pa ostali obnovljivi viri, torej sonce, veter, biomasa in pa geotermalna energija. Torej ki imajo potencijale pri nas za samo rabo. Zdaj, celotna stran je tako zastavljena, da so podatki podani zelo primerljivo, torej z namenom, da lahko posamezne tehnologije, posamezne vire primerjamo med sabo in tako se vsakega vira tudi lotevamo. Torej, kaj nasplošno nekaj v viru, v delovanju elektrarn z tega vira in pa seveda v primerjavah, plusih, minusih teh tehnologij oziroma tega vira za samo energetiko. In pa seveda na koncu imamo tudi en tak pogled v prihodnost, torej kakšno je stanje energetike v Sloveniji, kakšno stanje danes, kakšni so potencijali za prihodnost in seveda ideje, kaj bi bilo vredno seveda v Sloveniji uresničevati. Zdaj, samo stran dopolnjujemo tudi z novičarskim delom, ki seveda ne bojo novice na informativne narave, ampak dejansko strokovni članki na teme, ki so objavljene na spletnem stičišču. Ustvarjalci spletnega stičišča e-svet tega želijo vsebinsko nadgrajevati in k sodelovanju vključiti širšo strokovno javnost.